je zaključek. Rezultat 38 proti 28. Zmagala je osnovna šola Koper. En aplavz. Sedaj pa, veseli smo, da ga imamo danes tukaj. Pokale in medalje bo razdelil kapitan Union Olimpije, Primorc, Goran Jagodnik. En aplavz za Gorana. Najprej bomo podelili drese najboljšim petim strelcem, dresi Boštjana Nahbarja, igralcem in strelcem. Prvi, ki bo prijel dres Boštjana Nahbarja, je iz osnovne šole Koper Amadej Turk. Čestitke. Drugi, ki bo prijel dres Boštjana Nahbarja, je igralec, košarkaš iz osnovne šole Dušan Brdon, Stefan Ilić. Dresi so poki Nahbarja, ja, tako. Potem gremo naprej, iz osnovne šole Vojka Šmuc. Dres dobi Tuljan. In pa Globočnik, zdaj pa ste še vi na vrsti. Vaš najboljši igralec je bil Jernej Simčič. Čestitke. Sedaj pa gremo. Šesto mesto je zasedla osnovna šola Anton Globočnik. En aplavz za uložen trud, voljo in strast do tega športa. Peto mesto